Wie tut's war? Brit und Limmat. Pizza tole našla. Po moje tudi ne, stari. Sem res ne. Pa ste vi normalni? Pa lej, kaka sem, no. Ma dej nehi. Lej, če smo uspeli vse te vinjete ukrasti revnemu milijonarju, jih moramo nekako dostaviti našim poslušalcem. Moramo jim. Ja, moramo, stari. Fak, stari, lej, kaka sem. Mi bomo vsi odpuščeni zaradi tega. Sem to res ne moramo tako, po moje, no. Sam, kaj pa, če bi mi vinjeto eno po eno dol odlimali, pa jih pač preprosto prešvercamo? Sam ne se je dotikati z rokam, doma ima fanta. Kje ga ima? Doma. Doma. Si pa lepljiva dol. Nisem se slišila. Čakaš, da rečem? A ja, veš, kaj sem ti hotel povedati? Če nas rad poslušaš zjutri, Denis Audi Show, polajkaj še Facebook, pa polajkaj še Instagram, polajkaj, kar lahko polajkaš, stari, sam polajkaj. Aj prav, polajkaj pa poslušaj, stisen like.